Hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. No, zdaj že veste, da smo nad vse firbčni in že verjetno tudi veste, da radi govorimo o življenju, o kvaliteti življenja in seveda tukaj hitro pridemo tudi do dolžine življenja. Dajmo pogledati, kakšno je trenutno stanje in kakšni so podatki, ki so jih podali torej v leto 2012. Kdo se je znašel na prvem mestu? Na prvem mestu, ne, potem kdo živi najdlje, torej prebivalci Monaka, pričakovana življenjska doba tam je 89,68 let, kar v redu, ne? No, potem pa je območje Ljudske republike Kitajske, na tretjem mestu je Japonska, no, Italija je na 10., na 35. je Avstrija, Bosna in Hercegovina je na 45., ampak še vseeno boljše kot Slovenci, ne? Kajti Slovenci smo se znašli na 62. mestu, kjer je torej poprečna starost tam 77,48 let. Govorimo o pričakovanju starosti. Na 81. mestu naši sosedi Hrvati za 75,99 let in potem pa Srbija na 101. mestu 74,56 let je torej pričakovana življenjska doba. In po teh podatkih je torej razvidno, da imajo države z mečkim slabšim urejenim zdravstvenim sistemom tudi znatno krajšo poprečno življenjsko dobo prebivalstva. In ja, danes bomo pogledali, recimo, kaj je v nekem osnovnem javnem zdravstvu že zajeto torej na Kitajskem. Kitajsko poznamo, ne, kot deželo, ki nam prodaja kar precej take slabe robe, ampak kar pa se tiče vseh teh stvari, ne, imajo pa že tisočletja zelo dobro urejeno in so, kar se tehnologije tiče, precej napredovali. Lahko bomo pogledali, recimo, en posnetek metode oziroma naprave biospektrum, ki jo tam uporabljajo. Sicer moram reči, da v Sloveniji še ni tako zelo znana, ampak to še ne pomeni, da o tem ne bomo govorili in klepetali. Igor Snoj je v naši družbi. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Biospektrum je beseda, ki označuje kaj točno? Bionaraven spektr, območje frekvenc. Dobro. Torej, biospektr je območje frekvenc, v katerih naše telo, človeški organizem deluje. Čisto preprosto. Res, da je ta beseda malce v svetu, bom jaz rekel, malce zlorabljena, vendar v osnovi in na osnovi kitajskih zdravnikov in pa izumiteljev so ta biospektr raziskovali, študirali, ne samo oni, to so v svetu dela že od Nikole Tesle naprej, to vemo. No in so ugotovili, da je ta biospektr zelo širok. Frekvenčno področje je od 0,5 mikrometra do 10.000 mikrometrov. To so večkrat že pokazala, vendar bi kar še enkrat, to je nek zaščitni znak biospektra. Dobro. Torej, če imamo vsta biospektr na razpolago, lahko govorimo, da imamo človeški spektr. V tem območju se odvija vse v telesu. To je torej to območje. Nikolo Tesla ste omenili, ne? Zanimivo, Nikola Tesla je rekel že precej časa nazaj, da ko se bo znanost začela ukvarjati z nematerialnimi pojavi, bo v enem desetletju napredovala več kot nekaj stoletij prej skupaj. In očitno so se, ne, oni začeli ukvarjati z nematerialnimi pojavi. Ja, veliko tega, ko prebiramo, vidimo, da, kot ste rekla, se to dogaja. To se dan danes dogaja in biospektrum ima eno veliko prihodnost v znanosti biomedicine in naprej. Danes recimo izumitelj, gospod Čovlin, ki je leta 85 mimo grede to izumo, deluje kot glavni in pa vodja laboratorija oziroma inštituta v Ameriki biospektralnega. Ampak leta 85 že recimo, ne? 85 ga je pa izum bil predstavljen in takrat je tudi bila dobljena svetovna nagrada od Svetovne organizacije za intelektualno lastnino. Torej bi lahko sklepala, da je bil sprejet. Sprejet, absolutno, ne samo sprejet, nagrajen, ker to je ta edinstven dosežek, da je ustanovljena, narejena tehnologija, ki je sposobna izžarevati človeški biospektr. Torej, biospektralne naprave, ki jih imamo, lahko rečeva, da dajejo tako energijo, kot jo mi izžarevamo. Namreč človeško telo je sestavljeno tudi iz energijskega polja. In naša energija je potrebna za delovanje raznih kemijskih reakcij, za metabolizem, za presnovo, za vse. In kar polovico skoraj vse te energije mi izžarevamo. Biospektrum nam omogoči, ker telo sprejme, kar je sebi enako,
da to sevanje sprejmemo, biospektralno telo sprejme v sebe in se dogaja v telesu princip bioresonance. Torej, po celem telesu se odvija resonančni princip, torej naše celice, naše molekule, atomi preidejo v višji nivo frekvenčni, v nivo zdravega nihanja celice. S tem seveda tudi pridobivamo splošno energijo, vse se pa pozna potem na raznih vseh področjih delovanja človeškega organizma. Hvala, zelo preprosto ste povedali, bom jaz probala še bolj preprosto. Ne? Se pravi, naše telo vibrira, kot vse ostalo v vesolju in pač ta vibracija je lahko nižja in smo mečken bolj na udaru za bolezni in vse ostale stvari. Lahko je pa mečken više in smo bolj zaščiteni in posledično se tudi boljš počutimo in vse ostalo. Tako je. Kar pomeni, da se tukaj zviša ta frekvenca oziroma bolj kvalitetna frekvenca je, na kateri delujemo oziroma vibracija. Tako je. Energijski nivo se dvigne, z drugimi besedami, čakre se odprejo, pretok energije se pospeši, se omogoči, biospektrum to dosega, namreč deluje, ne smemo pozabiti povedati, tudi preko akupunkturnih točk. Dobro. Torej, biospektrum deluje na vse tri načine. Preko termičnega efekta, to je kinetična energija na molekulah se pozna, zato se čuti toplota, preko netermičnega, to so tisti mikrovalovi, ko ima, sva rekla, frekvenco do 10.000, to je mnogo več kot ena infra ali čisto druge od svetlobe, zajema in svetlobo in infro in mikrovalove. Torej edini aparat, ki zajema vso to valovanje. Se pravi vse in informacije. In še akupunkturni del, preko vseh treh deluje, zato pa je upoštevana ta, kot smo prejle že omenili, celotna starodavna kitajska znanost, ki zajema, vemo, uravnavanje, uravnovešanje, vzrok, od kje se pravi energije. Se pravi, spet smo pri ravnovesju. Ja. In točno. O tem, da naše telo potrebuje informacije, prave informacije. Prave informacije in biospektrum jih spodbudi. Namreč, omenil sem se štiri sisteme. Recimo je to živčni, endokrini, žleze z notranjim izločanjem, vse to je zelo povezano in tukaj potekajo informacije, vemo, hormoni se sprožajo, nastajajo, potujejo po krvi do želenih ciljev, celica potrebuje imeti zopet sposobnost, da to sprejme ta signal. To je cel niz enih informacij, ki pa niso vedno ta prave oziroma zamrejo. Naj si bo to z blokadami. Nekaj me zanima, ne? Super tehnologija, se pravi, že leta 85 je dejansko ugledala luč sveta, javnost jo je sprejela, nagradila in vse ostalo. Kako pa je tukaj pravzaprav povedan zdravilec gospod Jože? Gospod Jože sodeluje z nami, on je bioenergetik, zdravilec, mimo grede ima dve mednarodni alternativne medicine diplome in deluje pri nas v smislu bioenergijskih pregledov, analiz. Enkrat na teden se te vršijo v našem centru, v Ljubljani imamo namreč biospektrum center, kjer vrši ljudem to analizo, kjer ugotavlja, kje so zastoji, kje so eventualne težave, se pravi, napake. Diagnosticira. Diagnosticira, tako je. In je v pomoč pri naših, kasnejših, nadaljnih terapijah z biospektrum aparati. Zelo zanimivo. Mislim, da je tudi to eden tak pokazatelj, da smo v času povezovanja. Kajti na začetku smo govorili biospektrum na Kitajskem, se pravi kot del nekega rednega pregleda oziroma terapije v bolnici. Zdaj pa ste govorili, da s tem sodeluje tudi zdravilec. Kar jaz tukaj vidim, je to, da se povezujejo različne metode skupaj za zdravje človeka. Tako je. Povezovanje se je ustvarilo tukaj na ta način pri nas v Sloveniji, namreč na Kitajskem, kot pravite, to v bolnicah uporabljajo. V redni uporabi za neštete bolezni, za razne stvari. Ker tam so tudi v sodelovanju z vojsko, z ministrstvom za zdravje to spodbujali, razvijali in tako naprej. Zanimivo. Naj še enkrat omenim, da kar se tiče povprečne pričakovane življenjske dobe, se potem takem Kitajska en del tam znašel na drugem mestu, mi smo pa nekaj čez 60. Ne? Tako da več kot očitno je kar v redu, ne? Je pa res, da jih je veliko. No, nekaj je na tem. Nekaj je na tem. Nekaj je na tem. Torej, z gospodom Jožetom sodelujemo in je v pomoč v tej smeri. Če je potrebno, seveda tudi z njim se izvajajo tudi lahko še druge, bom rekel, zdravilne metode. Ok. Sva lahko zelo konkretna.
Recimo, prejšnji teden sem mečkano spremljala statistike in ugotovila, da je revmatoidni artritis, s tem ima težave moja mati, pa tudi sicer ogromno ljudi. Je to ena stvar, s katero se lahko tudi ukvarjate, oziroma pri kateri je ta metoda uspešna? Absolutno. Med mnogimi, mnogimi... Ampak deva o kliničnih raziskavah govoriti. O kliničnih. Recimo, jaz vam lahko pokažem samo izvleček od ene klinične raziskave, ki je zajela 30 pacijentov. Drugače takih kliničnih raziskav, pogledajte, v takih knjigi opisanih, ne vem, na tisoče primerov na ljudeh za več kot 50 različnih bolezni. In ta tukaj prikazuje od teh 30, kako je bil biospektrum efikasen prav na tej omenjeni bolezni ali težavi. Se pravi, 7 moških, 23 žensk, kar je normalno, revmatoidni artritis imajo predvsem ženske, ne? Več. Več žensk. Ja. Aha, 26,7, vidimo, dobro. V procentih ali v številu efikasnost. Ne? Popolna ozdravljivost na 26 pa nekaj procentih, če se namotem, tam 50 in 6 je znaki občutnega izboljšanja. Aha. Torej, izrazito uspešnih je bilo 26,7%, uspešnih 70%, brez učinka pa 3,3%. Naj povem, da se vse te raziskave so se delale po raznih bolnicah in inštitutih v Kitajski. Se strani različnih, seveda, zdravnikov na raznih področjih. Torej, še enkrat, zelo sodelujejo. Sodelujejo. V njihove države, absolutno, zelo. Tudi nazadnje po zadnjih, bom rekel, mailih z gospodom iz Kitajske, je bil zelo vesel, ko smo eno sodelovanje vzpostavili tudi z zdravnikom iz Slovenije. Imamo namreč tudi 2 aparata v bolnici nekje v Sloveniji, da se tudi to preizkuša pri nas. In so lepi rezultati, absolutno. Tudi pri bolnikih reciva z boreljo, vemo, ne morejo se losati bolečin v ramenskem in drugih sklepih ali delih. In so tudi tukaj že, tudi pri nas, lepi rezultati. Odlično. Reciva gospod, ki je bil zdaj, imamo zadnji rezultat en teden nazaj, ravno zelo težave in bolečine v medenica, hrbtenica v tem predelu. Probal je že razne stvari, tudi magnetne terapije in take, pa nekako ni bilo uspeha. En teden je hodil k nam na terapije, zelo, zelo se je pohvalil, kako je šel drugače po stopnicah, kako so bolečine zelo se zmanjšale, ne popolnoma, ne more kar v enem tednu izpuhteti. Seveda je zato potrebno daljša doba uporabe, vendar zelo je uspešen. No, ampak čudežne tabletke pa še vse ni. Ne, tako na hitro ne gre. Je pa na daljši rok. Na daljši rok. Absolutno. Vse te raziskave so delane na rok 3 tednov, 4 tednov ali v ciklusu 3 tedne, pa malo premora, pa zopet 3 tedne. No, ampak se to je nek normalen čas. A ni eno nenapisano pravilo, da toliko let, ko jih imaš z neko stvarjo težave, tako. Simptome, da vse toliko mesecev moraš potem to zdraviti. Tako, vse tako na hitro ne more. Čeprav tudi zelo na hitro so kakšni rezultati. Poglejte, sva že omenila, pa še enkrat lahko omenim, mlajša oseba, recimo, je prišla zaradi drugih reči k nam v center, pa potem sliši, vse sem bila pri vas že eno leto nazaj, kaj pa je bilo, so bili epileptični napadi. Eno leto brez epilepsije. Po biospektrum terapijah. Blazen dosežek. Omenila sva že enkrat tudi, kako je recimo v 3 tednih uporabe z biospektrum aparatom si fant, 13-leten športnik, ne, železo dvignil iz 8 na 19,6. Se prav to kaže na to uspešnost, kako deluje na železe z notranjim izločanjem, na hormonsko delovanje, na naprej posledično, v tem primeru so bila jetra, da se je lahko železo vzel iz telesa in pošiljal v kri. No, to vam mečken več zanima, tudi povezava recimo z ledvicam, ker moram reči, da naše telo je zelo povezano med sabo, ne moramo govoriti samo o enem delu telesa. Ta povezava me dejansko zanima. Povezava železe z notranjim izločanjem, sva jih že omenila, imajo seveda funkcijo, da izvajajo, da izdelujejo hormone, da dajejo informacije naprej. Začne se z epifizo, hipofizo, ki daje drugim naprej informacije žlezam in spet, ko sva konkretno pri teh raziskavah, so dognali s temi raziskavami, da deluje prav posledično na ščitnico preko konkretno informativno osi hipofiza ščitnica.
Se pravi, hipotalamus, najprej hipofiza ščitnica, ker deluje dvosmerno regulacijsko na ščitnico. Torej, tisti hiper, ki imajo preveč ali tisti, ki imajo premalo T3, T4 hormonov, jih uravnava. Nekaterim zmanjša, nekaterim poveča. To je tudi z kliničnimi testi na toliko in toliko primerih dokazano. Gospod Snoj, a ni zanimivo, da katerokoli tematiko si izbereva, zmeraj prideva do informacij in do ravnovesja? Ja. Točno to. Zraven, dejva še poudarce, vede, tisto mehanski del na telesu, to je kardiovaskularni sistem, imunski sistem, zelo se poveča krvni obtok, limfni obtok. Se pravi, to je zelo pomembno za razstrupljevanje, za prehrano naših mišic, tkiv, celic. Kako pomembno je odkriti prave vzroke bolezni v telesu? Zelo pomembno, vendar naj tukaj poudarim, da se biospektrum kot sama tehnologija ne obada toliko z tem, da išče vzroke. Zato mi sodelujemo z gospodom bioenergetikam. Biospektrum deluje na celo telo, zato tudi na naših terapijah je vsaka oseba 20 minut v biokomori naši, potem pa gre na mizo, kjer je 40 minut, kjer tri aparati najmanj na telo delujejo. Kot sva prej že omenila, za vsako stvar lahko se začne, da hipofiza pravilno ne dela naprej, ne da informacij, pa potem, ne vem, ni železa v krvi, ker ampak posledično nadledvična vi ni, date ker fajno okolje, pa pa ne se celice med sabo zmenijo, kjer rabijo pomoč. Saj se, mi damo fajno okolje, celovito okolje in celice se potem same zmenijo oziroma informacija začne potekati in celovitost se odvija, samo zdravljenje po celem telesu. Zato je uspešen prav na vseh področjih, tudi na živčnem sistemu. Se pravi, ne pozdravi on kot naprava, ampak telo samo. Samo telo. Naprava omogoči celicam in pa telesu, da se zaktivira, da prične delovati, kot naj bi zdravo telo delovalo, da mu omogočimo, da gorivo, lahko tako rečeva, zmanjša bolečine posledično, zelo, pri raznih stvareh, celi rane, pa za kožo. Pa se bolečina na koncu koncu je samo upozorilni zrak, da drži, da kaj naredimo. Ja, se res, saj tudi potem splahne, ko se zadeve uravnavajo. Ne, je po vašem mnenju splahne premagovanje bolečin z sintetičnimi zdravili in tabletami neprimeren način? Absolutno. Absolutno. Odpravimo način samo, ko so prej začela, bolečino, tisto, kar se izkazuje, ne odpravljamo pa nekega neravnovesja, vzroka, težave, absolutno. Super. Najlepša hvala za vse informacije, ki ste nam jih posredovali. Hvala vam. Nad vse zanimiva stvar. Tako da se veselim še kakšnega pogovora in še kakšnega klepeta. Imeli. Takole, super. Takole, spoštovani gledalci in gledalke, to je bilo nekaj za vas, kaj ti veste, da v oddaji Klepet ob kavi iščemo različne poti do uspeha, do tistega notranjega miru in seveda tudi do zdravja. Danes ste slišali nekaj več o tej metodi, v naslednji oddaji pa še v kakšni drugi. Sicer pa vse informacije tudi na www.klepetobkavi.si. Naj vam pospeti. Hvala lepa.